Lepo pozdravljeni v današnji oddaji Gost tedna. Naša današnja gostja je Staša Lepej Bašelj, ki jo verjetno že zelo dobro poznate. Spoznali ste jo na kakšnem pohodu, srečali na predavanjih ali pa ste bili v njeni pisarni. Dobrodošli. Ja, dobro dan. No pa nekje pač morava začeti, pa začniva kar z vašim poklicem. Kdaj ste se odločili, da boste odvetnica? Ja, jaz sem bila odvetnica nekje na sred svoje poklicne kariere. Ne. Začela sem sicer, ko sem končala pravo, sem začela svojo službo v varnosti, ne, se pravi sedanji Bartek varnosti, in se mi zdi, da sem tam dobila največ, oziroma vse znanje, no, kar ga je bilo potrebno. Potem sem bila 15 let odvetnica, zdaj sem pa že 10 let notarka v Zagorju. In kaj vas je pritegnilo k tem poklicu? Zdaj, prej kot odvetnica sem bila obremenjena s preveč s temi usodami ljudmi, pa s temi grdimi stvarmi, ki si jih delajo drugemu, in nisem mogla več prenašati vseh teh grdobino, v glavnem. In nisem tak pravdarski tip, ne znam se kregati, rada ljudi pomirjam. No, in potem, ki je bil razpisano pač to delovno mesto oziroma ta funkcija v Zagorju, sem se prijavila, bila izbrana in zdaj pač 10 let sem že v tem poklicu. No, tako da zdaj pač rada delam to, no, se mi zdi, da so ljudje se navadili na to, Zagorjani, da tako mi je v redu, no, zelo rada počnem to. No, lepo. Poznamo vas pa tudi kot popotnico, pohodnico, pisateljico in še marsikaj bi lahko naštevala. Se mogoče spomnite, kateri pohod je bil vaš prvi? Ja, zdaj marsikdo misli, ker me pač vidijo v medijih, pa da pišem članke, da v bistvu nič ne delam, ne, da samo hodim okrog, ne, ampak dejansko krpko delam. No, potovati sem začela potem, ko so otroci pač odrasli, ko so postali polnoletni. Prej smo hodili skupaj na počitnice, pa na kakšna taka potovanja. Potem pa se mi je pred 11 leti zgodil Camino, to je ta španska Jakobova pot, ki me je sicer že vznemirjala že par let in potem sem se kar naenkrat odločila in se odpravila na to pot in od takrat naprej sem bila zapečatena, ker pravijo, da te pač Camino osvoji, zasvoji, da si potem drugačen, kot si bil prej. Jaz sem postala malo drugačna, no, in od takrat naprej potem hodim, zelo veliko hodim na te daljše poti, potujem pa še zmeraj tudi, no. In torej, kar najprej je bil ta najdaljši pohod. Ja. Koliko kilometrov približno? To je bilo 800 kilometrov peš poti čez celo Španijo, ne, se pravi od francoskih Pirenejev do Santiago de Compostela. To sem prehodila sama. Takrat s precejšnjimi bolečinami, žulji, psihičnimi travmami, v glavnem precej utrujena od življenja pa vsega tega. No, in vrla sem se nazaj drugačna, se pravi v tem smislu, da če sem zmogla to, potem zmorem vse. Ne? In potem sem pa zmotivirala za to pot še ostale prijatelje in vsako leto se nas je potem nekaj, tam 5, 6, 7, se nas je odpravili na druge trase te poti, isto Camino. Ne? Ali smo šli po portugalskem delu, ali smo šli pač gor čez Oviedo, v glavnem čez več teh različnih poti smo hodili. Potem smo šli po Italiji, tudi 300 km po poti Frančiška, Siškega, pa to, tako da vsako leto pač na eno tako daljšo pot, ki je obsegala več 100 km oziroma tam en teden do 14 dni čiste hoje. No, tako da, no, potem sem napisala to knjigo od Camina. Takrat je bila moja knjiga mogoče tretja v Sloveniji, mislim, da je išla na to temo. Zdaj, zanič sem štela, jih je zdaj v Sloveniji že okrog, mislim, da bili s 25, no. Skoraj vsako gre na pot, pa ne piše pač te svoje doživetja. Takrat pa še ni bilo tukaj, niti pot ni bila tukaj znana. Zdaj internet, dostopnost pač medijev je to malo skomercializiral, jo približal ljudem, ne, tako da takrat smo bili bolj osamljeni jezdici, zdaj pa to ratala tudi mogoče malo modna muha.
da se napiše tudi knjiga in da se gre na takšen pohod. Vsekakor pa so velike koristi od takšnih pohodov, kaj ne? Ja, zdaj, če greš sam, ne, če greš sam, je to na nek način neko čiščenje duše in telesa, pravijo. Ne. Se pravi, takrat, pač, ko hodiš en mesec, ne, jaz sem hodila 30 dni, se prečistiš, ne, malo predelaš svojo preteklost, zdaj tam si sam, lahko si sam ali pa nisi, ne, odvisno, kakšen tip človeka si. Ne. Se pravi, na tej poti je letno 300 tisoč ljudi, recimo, ne, hod po isti trasi. Ne. In, če želiš, se družiš, se pogovarjaš, si pač z njimi v stiku, ali hodiš pa za sebe, ne, si čist sam. Jaz sem bila takrat prvič, sem hodila za sebe, sem se izogibala stikov, oziroma sem imela mogoče celo nek strah pred stiki, pred bližnjimi stiki, no, in sem se držala za sebe. In potem, takrat pa če ni bilo, bili so že mobiteli, ne, internet je bil bolj tako, ne, tukaj pa tam si naletel na njega. In španskih časopisov ne razumeš, ne, se pravi, en mesec je praktično utrgan od nekih informacij ta pravih. Ne, in potem sam sabo, moraš biti sam sabo, ne, to ni tukaj enostavno. Ne. Prav doma, ta prvo, ko ostaneš, ne, saj jaz ta prvo prižgem radio, prižgem računalnik, ne, počakam, da prinese časopis, ne, jutranji časopis. Takoj se zasuješ z informacijami, ne, si nekje in potem že zvonijo telefoni. Ne, tam si pa en mesec sam sabo, ne, imaš, jaz sem imela sicer neko knjigo sabo eno, ampak drugače se pa pogovarjaš s seboj, ne, in včasih to ni tukaj enostavno. Ne, delaš obračune malo za nazaj, potem analize, ne, kaj, kako si živel, je bilo to v redu ali ni bilo v redu, bi lahko kaj spremenil. Ne, in, tako da to je neko čiščenje, ne? je drugač, kot če hodiš s turistično agencijo, če ti vsak dan pokažejo tam neko turistično atrakcijo, ne? Tukaj pa dejansko sam pred tabo pot, dnevno narediš 25-30 kilometrov in se pogovarja s sabo. No? Jaz nekaj časa prepevaš tam, šteješ, si verze ponavljaš, v mislih pač se pogovarja s prijatelji, z družino, ne, tako ne, prav to ni tuk, nismo navajeni biti sami sabo več, ne. Preveč časa imaš, ne, ker zdaj nam ta čas nas zdaj tukaj okupira, imamo čist natrpan, skozi mora nekaj zvoniti, ne, in to je pa res to nek odmik od realnosti, od tega normalnega življenja, ne, ko v bistvu ti je tvoj edin problem to, da zjutraj obuješ gojzdarje, pa greš na pot, ne. Tako da to je malo drugačno. To je bilo, mislim, da leta 2006. Ja. Že naslednje leto pa ste se odpravili na pot z Goričkega v Piran. Ja, potem smo šli pa, vmes smo šli že potem takoj naslednje let, ne, sem jaz animirala pol eno skupino prijateljev in smo šli peš po Portugalski. Ne. Takrat sem imela sabo že svojega nečaka Lovra, ki je bil star takrat 10 let in sem ga vzela sabo, da bo pač prehodil teh 150 kilometrov poti. Vsi so rekli, joj, bo to pa trapasta bo tečen, bo težil, ne, prenaporno bo za njega. Ne. Nikakor, to ni za otroka taka pot. Ne. On je šel z nami in se celo pot, v bistvu nam je držal družbo, moralo nam je držal gor. Ne. Se pravi, ko so že vsi bili obupani, ko so bili že jezen, da sem jih spravila s kavču, pa da mora tam po vročin, ne, da je 40 stopin, pa da mora z rukzaki hoditi, ne, je on najdu neki, da nas je razveselil, pa to, ne. In on je potem vsako leto šel z mano tudi to pot, no, in v glavnem jo je uspešno prehodil, je ta prav romar, ne, in potem smo prišli pa domov in v tistem času je pa izšel album Vlada Kreslina z Goričkega v Piran in on je naredil promocijo tega alboma tako, da so z oldtimeri šli od Goričkega do Pirana, pač po celi Sloveniji so imeli vmes koncerte, ne, in potem ta pesem se je vrtela, jaz sem itak fenica, ne, Vlada Kreslina, sva tudi prijatelja. In enkrat se pripeljam domov z avto in sem v avto vrtela to pesem, bila je glih na valu 202, brat je doma nekaj počel pred hišo in je isto imel prižgan radio, ista pesem, ne, in potem stopim iz avta in prav, a ja, tam po Portugalski pa po Španiji imenitno, da hodiš pa da se tam potepaš, da bi šla pa peš po Sloveniji, to pa ni, ne, to pa ni tukaj fajn, ne, to pa ni tukaj imenitno, ne. In te besede, ne, so me malo
so me vznemirile, no, v glavnem, šla sem mal pregledati zemljevide, razdalje, sem poklicala Vlada Kreslina in tako je sva bila za to, da gremo peš, ena skupina, da gre pač peš od Goričkega do Pirana in da hkrati promoviramo pol tudi njegovo pesem in njegov album. No, in smo se potem odpravili leta 2007, septembra. Skupina, ene dva sem poznala, drug smo se dobili preko interneta, preko pač tega poziva, kdo hoče zraven. In bilo je tako nepozabno doživeti. No. Vlado nas je pričakal prvi dan poti takrat in tudi zadnji dan na cilju. To je bilo res en tak čist poseben občutek. Ne. Spoznavati Slovenijo, peš, ljudi naše kraje, res edinstveno. No. Tako da potem te spomini so pa živeli z nami, kar naprej smo jih obujali s tistimi, ki smo hodili, ostali smo vsi prijatelji v stikih in potem se je lani porodila ideja, da to pot ponovimo, no, in smo jo. Samo takrat ste šli jeseni, septembra, zdaj ste šli pa po veliki noči, torej pomlad. Ja, zdaj pač vsi smo v službah, ne, in oziroma vsi ne, no, pač nekaj nas je, no, in potem si pač po koledarju videl, da je dost ugoden razpored teh dnev prostih, ne, in pač meni je bilo lažje in smo potem se odločili, da bojo te velikonočni prazniki, to na hitro smo ta datum pač določili in ni bilo nič kaj posebnega, ni bilo s tem datumom. Zdaj, takrat septembra je bilo res zaradi tega, ker je 2007 glih septembra izšel ta album od Kreslina. Zdaj je bilo pa to pač čist naključno izbran. Rekli smo, no, po praznikih, ne, potem so že se pokrije s temi prvomajskimi prazniki, ne, in bo narava bo lepa, bo vsa cvetel, bo zastave bojo vihrale, ne, in to bo res tak fajn posnet, ki bojo nastali in fajn se bomo imeli, ni premrzli, ni pretopli, ne, in smo potem ta datum se res odpravili pred takoj na ta velikonočni ponedeljek letos. Ne. In razen letnega časa je še kakšna razlika med prvim in drugim pohodom, mogoče v številu udeležencev ali kaj drugega, trasa je bila popolnoma ista? Trasa je bila približno ista. Ne? Uh-huh. Šli smo, razlika je v tem, šli smo različni ljudje. Ne? Takrat so bili eni, ena skupina, uh-huh, zdaj so bili drugi. No? Nekaj je bilo istih tudi. Tako da, zdaj presenečenje in največ veselja s tem, da se nam je pridružil, nam je naredil en Peter Špiler iz Kostanka, to je blizu Krškega, vinogradnik. Meda se poznava, sva se že prej malo poznala, no, in on me pokliče dva dni prej in pravi, jaz bi šel pa z vami, ker je za praznike napovedana zmrzal, men bo vinograd pomrznil in jaz ne bom sedel doma in gledal, kako se mi bo uničil ves pridelek. Ne? In jaz grem z vami. Ne? In jaz mislila, dober en dan, dva dni bo hodil, verjetno bo šel potem nazaj, ampak on je prišel na tisti ponedeljek na Trojane, ker je bilo zbirno mesto in ostal z nami do konca. In on je bil duša in srce tega potovanja. Jaz vsakič povem, da smo verjetno pot končali zaradi njega, ker vmes so krize. Se sprašuješ, kaj ti je bilo tam treba hoditi po tistem. Ne? Sigurno, da so krize, ne? Ampak on nas je nekog združval, nas povezval, širil to dobro voljo, energijo, no, tako da če ne bi bilo njega, on je bil res tisti vezni člen, ki nas je vse naprej pomikl. No, in drugače so bili pa drugi, neki prijateljev, pač neki se jih je na novo pridružili, imeli smo enega kuška sabo, kokr španjela, ki je Vilita, ki je znan romarski pes, on je prehodil že 1000 km v enem kosu po Španiji svojo lastnico, no, in tako da taka lušna skupina smo bili in smo se res strašno navezali drug na drugega. Še zdaj smo v stikih in mislim, da bomo zazmrli. No. Tudi s temi ljudmi, ki smo se srečevali, z nekaterimi na poti smo ohranili stike preko teh družabnih omrežij, ne, si pišemo, se srečujemo, tako da res tako zanimivo. No. Včeraj smo imeli predavanje v knjižnici v Mostah
in so prišli iz Šentjurja, iz Ljubljane, iz Železnikov, iz Gorenjske, z Nove Gorice, recimo, so prišli. Tako da vsako priložnost, da se dobimo, da se srečamo, kar skoristimo, no, in se imamo fajno. Očitno so to prav posebne vezi, kaj ne? Ja, nekaj, res nekaj, ne vem, take globoke, tesne vezi. Tako, jaz tudi vedno pravim, da smisel pa čar teh poti, vsaj za mene je to, da se združujemo ljudje različnih socialnih statusov, različnih, ki smo si popolnoma drugačen, recimo. Ne? Vedno dam za primerjavo enega izmed pohodnikov, ki je recimo rudar, upokojeni rodar, in enega pohodnika, ki je višji sodnik. Ta dva sta se srečala na enem od teh naših pohodov na Češkem. V nobeni priložnosti na svetu ni variante, da bi se one dva nekje srečala, pa da bi postala prijatelja. Ne gibata se v istih krogih, na noben način se ne bi. Ampak na tej poti so se spoprijateljila, zbližala in sta zdaj že par let prijatelja, si pišeta maile, kontaktirata. Tako da se prav te poti brišejo pregrade med ljudmi, te statusne, ni važno, kaj si po poklicu, kaj počneš v življenju, ne, pač ti tam hodiš, se pogovarjaš drug z drugim, noben ne more name s tebe narediti nobenega koraka, ne, vsak korak moraš pa sam narediti, opraviti s tem, lahko te pa vzpodbuja, deli s tabo, ne vem, jabolko ali pa sendvič ali pa se pogovarja s tabo, ne, in tudi tako, ne, ko hodimo, ne, si tako, ne, če je skupina, recimo gledaš, ne vem, eno uro hodi z enim, pol si spet z drugim, se izmenjavajo mnenja, se pogovarjaš, tako, si zaupaš tiste najbolj skrite stvari, ki jih mogoče tudi kakmu bližnemu prijatelju ne bi. Ne? Se pravi, zelo te tesne stvari so. Ne? In si cel dan si obsojen drug na drugega, da si v nekih stikih, ne? Tudi če si tečen, če si slabe vole, če ti zdaj ni prav tvoj. Ne? Tako da to je mene glih to najbolj, se mi zdi, to me najbolj fascinira, ne? Da smo si tukaj blizu vsejen, ne? Pa da ni vsejen, nobenega prepira, nobene nestrpnosti. Spiš zvečer skupaj, ne? V isti sobi, posluša smrčanje, razne zvoke, razne vonje, ne, ampak vse in ti je fajn, ne, in jaz tudi, ko gledam po slikah, po posnetkih, ne, mi smo se teh 15 dni z Goričkega Piran skus smejali, deli smo bili skupaj, bolj smo se smejali, ne, in cel dan smo bili recimo skupaj in pa smo, ne vem, v Cerknici smo spali v enem hotelu, po sobah smo bili razbiti, po sobah, a ne, smo se zvečer strpali v eno sobo skupaj in smo se še tam smejali, smo se tam po posteljo vsi namestili in se smejali in smejali, no, tako res, nekako se ne naveličaš drug drugega, tako da se imamo res se imamo tako lepo, no. Vedno zanimivo. Ja. Ste pa spoznali tudi številne ljudi, domačine na svoji poti, so bili verjetno tudi različna srečanja, različni ljudje. Vsekakor moramo izpostaviti Ferija Lanščka, tudi on vas je dočakal, ja. Ne? Vlado na začetku, mislim na drugi pohod. Ja, no, ta pohod zdaj, jaz sem ga malo združila s tem, da ni to samo hoja, ampak je tudi spoznavanje Slovenije na malo drugačen način. No, in takoj v Hodošu, ko smo začeli pot, nas je počakal Vlado Kreslin in nas je pospremil na pot, nam zaželil pa srečno pot, potem pa nas je naslednji dan, ko smo šli preko Mure, nas je pričakal Feri Lanšček in nam je tudi izročil kot darilo svoje najnovejše pesmi, šlagerje, in nam na tem brodu čez Muro, čez to sveto prek Mursko reko, prebral neki svojih pesmi. To je bil tak ganljiv, pretresljiv občutek, smo šli s tistim brodom čez Muro in poslušali to njegovo prekmurščino, to pojočo, slikovito. Ne vem, mislim, vsi smo imeli zadrgnjena grla, vsi smo bili, jaz sem bila čisto solzna, meni je bilo tako res tak pretresljiv, globok občutek. No? Tako Feri je tudi zelo to počlovek in ne vem, to je bil mogoče en izmed vrhuncev naše poti. Potem smo pa spet čez kak dan kasneje nas je v pri Ptuju pričakal Kurent, tako da je malo zime pregnal, se takrat kazala, je tudi en moj prijatelj je prišel kot Kurent nas malo pospremiti.
Potem smo pa sprot, smo se oglasili, smo spali v Šentjurju, recimo smo se šli pogledati muzej, železničarski muzej, kar je bilo za mene tudi izjemno presenečenje, ker do zdaj nisem vedela sploh, da me zanimajo železnice, ampak ta gospod, ki je ustanovil ta muzej, je bil tukaj res zanimiv. Tako res je znal vse povedati, da nam je res, kdorkoli še ni bil tam, naj pride, naj gre v Šentjur. Tako da skozi po poti smo doživljali take stvari, smo tudi imeli knjige, recimo, tako brali smo te knjigo od Lajnščka, pesmi vsake tuk časa, potem smo, ko smo hodili čez naše kraje, čez Rimske Toplice, ne, smo Aškerčeve pesmi brali, ko smo šli čez Aškerčevo pot, ne, tako da skozi se je bilo neki povezavi s tistimi kraji. Ne, in, ja, srečali smo pa tudi domačine, ne, se pravi te ljudi, ki so nas ustavljali, sprašvali, kam gremo, ne, in smo tudi pravim, z njimi odpirali vrata domov, nam ponujali pijačo, nas vabili v svoje kleti. Tako da veliko ljudi smo spoznali in smo tudi z njimi še vedno v stikih. Ja, lepo. To ostane res v spominu. Kajne? Kaj pa priprave na pohod? Kaj vse treba potrebno pravzaprav pripraviti? Recimo od opreme? Razen kondicije. Ne, kondicija niti ni tukaj potrebna. Bili smo en izmed teh, ko so nas gostili, je rekel, da še ni videl skupine s tukaj različnimi ljudmi, karakteri in kondicijo. Da smo imeli kondicijo v razponu nič do 10, ne. Tist nič sem bila po moje jaz, ker sem bila čist brez kondicije in še težave s koleni, recimo. Ne. In tako, ko sem nas opazvala, recimo, kdaj sem bolj ta zadnja hodila, je vsak po svoje neki pošepavu, krvoslov, tam eno nogo vleko za sabo. Ne. Vsak je imel neke težave. Ne. Vsi smo praktično bili 50 plus, ne, celo, ne, se pravi vsi veterani. Ne, in te že boli to, ne, imaš težave s tem. Tako da kakšne posebne hude kondicije ni bilo. Ampak vsi smo si čez cel dan razporedili pač to pot, ne, pa sproci jo pol pridobivaš, ne, fajn je, če jo imaš, ampak, ne, drugače pa nič priprave, pač daš v rukzak stvari, daš noter, ne, obuješ goj, zaren greš, ne, pohodne palce, pa opremo pač za tist, kar veš, da je, tako, naš moto je to, pohodnikov je, da ni slabega vremena, ne, ampak se je primerno le, se je potrebno le primerno obleči, ne, in tako, da pač nas ne moti niti, če špičaste prekle letijo, recimo, ne. Ja, se je bilo kar različno vreme, ne, šli ste spomladi, po veliki noči je bilo lepo, potem je bilo pa tudi nekaj dežja. Ja, vmesno smo dobili ta pravo dozo, ja, dežja, ja, ta pravo, tam pokrog Postojne. Postojne nas je čest napravili. Jaz, moj, še nisem bila tako mokra, sem bila tam, no, ampak, no, in ena od pohodnici Šentjurja se nam je pridružila v že prvi dan, potem je šla domov, pa je prišla ponovno na Bloško planoto za nami in je rekla, jaz bom z vami hodila samo, če bo suho vreme, če bo dež, grem domov, ne, in takoj isti dan je dobila svojo dozo dežja in naslednji dan še hujšo in je ugotovila, da je dež samo voda, ne, da se da tudi hoditi po dežju, ne, in je ostala do konca, ne, tako. Kaj pa prenočišče, to načrtujete vnaprej ali se s potoma dogovarjate? Zdaj, tako je, ne, po Španiji pa po teh recimo, ki so prav označene kot romarske poti, je to zelo enostavno. Tam imaš vedno naprej že te poti označene, veš, kje bo spal in ta logistika je pač teče, ne, se ni treba nič skrbeti, ne. Po Sloveniji pa tega ni, ne. Imaš, ne veš, ne, kje boš, ne veš niti. Težko je bilo rezervirati naprej, ker jaz sem rezervirala samo za 2 dni, ne, ker pol nisem vedela, koliko se ne bo, koliko časa bojo ustrajali, tek so se za prvi dan prijavili, bojo hodili naprej, ali bojo obupali, pa šli domov, ne, tako da zdaj rezervirati prenočišča tam za enih 7-8 ljudi, pa te 3 hodijo, ne, nisem upala. Tako da smo sprot improvizirali, sprot smo iskali, zelo velikrat smo spali pri naših prijateljih, ne, so v Šentjurju sploh so bili izjemno prijazni naši, pravi, še odprej naši prijatelji, no, so nam v privatnih hišah smo spali,
Tako, drug smo pa pač iskali, ali hotel, ali hostel, ali pač pocente, apartmaje. Ne? Tako da sprot, kamor smo videli, da pridemo, smo potem pač si rezervirali. Ne? Tako. Ja, kaj pa vili? Vili? Ja. Vili je imel probleme, ja. Tako zanimivo je, ne? Recimo, do sredine Slovenije, ne? Ni bilo nobenega problema zaradi prenočevanja kužka. Ne? Vsak smo rekli, imamo enega psa, ampak je problem, pa je vsak rekel, ti spesek, ne? Zdaj ni problem. Ne? Ampak od Litije naprej, recimo, je bil pa to velik problem. Niso nas hoteli nikjer vzeti, kakor smo povedali, da imamo psa sabo, ne? Kljub temu, da je to terapevtski pes, da po bolnišnicah, po vrtcih, po domih ostarelih, da je šolan, da je negovan, pa to, ne. To smo se povedali, so se rekli, ne, psa ne, ne. In smo imeli kar precejšnje težave, ampak tako da tudi, ki je Nika z njim, s psom romala po Španiji, je isto, parkrat spala v zuni, na pragu, niso jo pustili nota, recimo, ne. Pa nas so tudi kar strogi glede tega, ne. Tako da smo kar fajn se mogli potruditi, da smo najdeli tudi za njega prenočišče, ne. Torej, v različnih krajih različno. Ja, različno. Ja, spravo, ta severna, vzhodna Slovenija je bolj odprta, bolj prijazna, se ne sekirajo. Zaradi tega, bolj, ko greš dol proti morju, je pa slabi. Ne? Je pa že malo drugače. No, ko sva govorili o pripravah, ena priprava je tudi tu z nami, kaj ne? Boste ja. To ste predstavili? Ja, to je pa ena blazina, ki so jo izvezli oziroma naredili celo v našem varstveno-delovnem centru v Zagorju. Prej smo šli mi na pohod, sem jaz želela, da bi imeli pohodniki spomin na ta naš pohod, ne? Da ne bojo samo fotografije, ampak da bo tudi nekaj konkretnega. No? In sem se potem povezala s prijateljem Mihom Klenovškom iz Dobovca, da mi je narisil logotip te poti. Ne? Se pravi, ta logotip tle je izdelan prav za te potrebe, da se izveze, ne? Tako da so enostavne linije. Ne? In sem rekla v ta logotip, da je Slovenijo, diagonalo Slovenije, potem pa po možnosti štorklo, kitaro, klobuk, gojzdar, nekaj od tega uporabno. In je potem nastala ta štorkla, ne? Obuta v gozdarje s kitaro, klobukom, ne, to so vsi simboli Vlada Kreslina, ne, razen gozdarje, ki so naš simbol, ne, in potem diagonala Slovenije. In ta vers, ko pa prideš ti, se ne bo mi razjasni. Ne? To je ta glavni vers, osrednji vers pesmi iz Goričkega Piran. Ne? In te blazine so potem vezli v varovanci tega varstveno-delovnega centra v Zagorju. In so jih dobili vsi pohodniki, ki so prehodili ali celo pot ali pa saj večji del poti. Neki teh blazin pa so pa dobili tudi tisti, ki so nas gostili po poti, ne? Se pravi, pri katerih smo prenočevali. Potem jaz sem poslala tudi, oziroma dobili so jih Kreslinovi, ne? Potem pa še nekateri, no, tudi starši Vlada Kreslina, pri katerih smo se ostavili. Tako da je tako, res se mi zdi, da je tak lep spomin, lep izdelek. Tako, zelo sem bila ponosna in vsi so bili veseli, ko so to dobili, zelo, zelo so bili veseli. Tako da v katero koli stanovanje v teh prijateljev pridem, vsi imajo to na vidnem mestu ali imajo pa nekje v avtu. Tako da res hvala tem varovancem VDC-ja, res, res lepo so naredili, no, res lepo, no. Je res lep spomin na ta vaš pohod. Vi pa tudi običajno vsaj vse sproti zapisujete. Ja, jaz vedno pišem, si delam zapiske. Ne? No, letos, zdaj smo se pač modernizirali, sem se priključila na Facebook in sem potem dnevno se javljala in pošiljala tudi fotografije pa te vtise z naše poti. Tako da pišem zmeraj. Ja. Vsaki poti napišem pol tak, za nas en tak potopis, ne, za udeležence. Mislim, da eden tudi tle. Ja, no, ta prvi je bil, recimo, to je bil z prve poti, ne, je bil, ko smo šli prvič, pač v PDF-ju, ne, v Wordu napišem, dodam te slike, ne, in potem vsi udeleženci to dobijo, ne. V letošnjem letu, ne, smo pa pol mal, no, to je bilo zaključek, recimo, takrat, ne, v Piranu.
Zdaj, tak potopis napišem v vsaki poti, tudi v vsakem potovanju. Ne? Tudi, če grem na te poti, pač potujino, napišem to. No? Letos je pa ta potopis prerastel v knjigo, no, tle gor je podpis Vlada Kreslina, ki je malo lepša oblika, se pravi, vidite, kot taka zaresna knjiga. Ne? Tako da... V bistvu je nek spominski album Naše poti, v katerem so potem prepletene pesmi Vlada Kreslina, neki pesmi od Ferje Lajnščka, pa potem naši vtisi, predvsem pa fotografije Slovenije. Ne? Se pravi, to je, pač je en tak res lep spomin na našo pot. No? Jaz sem pač to... napisala, najprej je bilo mišljen samo za interno uporabo, potem pa sem videla, da bi se lahko dal tudi kot knjigo, ne, tako da tudi ta zadnja stran, recimo te platnice, ne, so mi tako take simbolične, ne, se pravi, dve roke prepletene, ne, stisnene, čeprav ne hodimo takole, ne, da se držimo za roke, ne, ampak tlele je pač bilo, no, tako, pač nastala je neka knjiga, sem vesela, no, da je. Vsekakor lep spomin. Je pa tudi ti vaši zapiski pravzaprav so krivi, da je teh pohodnikov če dalje več. Predvsem mislim na to relacijo. Ja, na tej... Vlado Kreslin prav, da ga vsako leto pokliče en cel kup ljudi tam, ko se začne sezona, ne, hoje, zapravo od maja naprej in ga sprašuje, če jih bo prišel pričakati v Piran, ne. In da ga to kar naprej klicarijo, pa za te majčke sprašujejo, ne, ker z Goričkega Piran je majčka s temi verzi in... tudi sama vidim, ker me kličejo, mi pišejo, sprašujejo za informacije, no, in to mi je zanimivo ali pa hecno, da vsi grejo hoditi od Goričkega v Piran. Noben ne gre hoditi od Jesenic do Črnomla, recimo, ali pa od Nove Gorice do, ne vem, Rogaške Slatine, ne, po vertikalne. Vsi grejo po tej diagonal, ne. In šli so po tej poti, jih je šlo zelo, zelo veliko, peš, eni grejo s kolesi, en se celo z rolko je šel, tako da kar taka tradicionalna, eni neki idej je že bilo, da bi to označili, markirali, da bi to postala res neka uradna pot, ne, in v glavnem grejo, no, jih pač, ja, se je prijel, no, se pravi, naša ideja je bila prva, ne, zdaj pa pač hodijo po tej, no, mene je fajn to, da spoznavamo Slovenijo na drugačen način, ne? Ker če se peleš, pa brziš dol po avtocest, ne vidiš nič. Ne? Ko pa greš peš in vidiš te lepe kraje, ne? In vse to, kako se narava spreminja, ne? Tukaj mehnem koščku, ne? Teh 400 km, kar je Slovenija, ali pa 450, kot je po diagonali, ne? In vidiš, da ima prek Murje popolnoma drugo vegetacijo, kot če prideš potem v srednjo Slovenijo ali pa proti morju, ne? Kako se hiša, arhitektura spreminja, kako so ljudje drugačni. Ne? To je res tako fajn doživeti. No? Ja, drugače, kot smo vajeni. A ne? No, vrhunec je pa vsekakor, ko prispete na cilj, ampak kaj pa drugi dan? Pogrešate hojo ali... Ja, potem... Ja, mi smo prišli 1. maja, smo prišli na cilj, tam so nas pričakali, pa prijatelji, družine, brat od ene od pohodnic s harmoniko, Vlado žal ni vtegnil. Ja, potem, že ko prideš na cilj, so tečejo solze, ne, pa sej, v bistvu ta pot, teh 15 dni ni nič posebnega, ne, če to ni noben, ne športen rezultat, ne, ne nek strašen dosežek, ne, ampak vse za nas, ko smo pa zraven bili, ne, pa en tak, neko res tako lepo doživetje in veš, da ga je konec, ne, čeprav te vse boli, čeprav si že želiš domov pa svoje poslo, pa da ne boš poslušal smrčanja, pa da boš imel pač normalno zajtrk, pa svojo jutranjo kavo in časopis, pa svoj mir, ne, si nekog žalostna, ne vem, ti je hudo, v glavnem, mi smo se že tam na cilju vsi zjokali, potem pa, ko smo se rešli, ne,
so leteli messagei, pa maili, pa, pa to. Ne? In zjutraj, ta prvo, ko sem ostala, je bilo že polno messagev, kje je jutranja kava, zakaj Peter ni prinesel v poslo kavo, nič ne diši po pečenih jajčkih, pogrešamo te, ne? Drug drugega pogrešamo. Ne? Tako da, ja, ostanejo te stiki. No? In recimo, zanimivo mi je bilo ta Peter, ta vinogradnik, ne? Je, je potem na pravu, nas je poklical v jeseni, sred tedna, bilo je na torek, ne, pa prav, de ti poklič, vse ostale imaš stike z njimi, jih poklič, pa sem spustil v vinogradu eno vrsto grozdeja, ne, trte, pa bi naredil pohodniško trgato, ne, sem nekaj, kako boš sred tedna zbral ljudi iz cele Slovenije, pa da bojo prišli v Krško, ne, in de poskus, mogoče pa bojo, ne, in so dejansko, jaz pa pokličem, ma vsi smo prišli, ne, cele Slovenije, vsi pohodniki, smo prišli v Krško, da smo tiste dve ure, čist nekaj malega, pač pobirali tisto grozdje, ne, in potem je on to posebej naredil pohodniško vino in ga opremil z etiketami pohodniško vino oziroma vino prijateljstva, da vsakmu od nas to vino, ne, in zdaj ga na vseh, kjer srečamo, se pač to vino toč, ne, tako da pač se pravim, ustajajo neki posebni stiki, no, med nami. Ne. In kadarkoli on pokliče, ne, reče, demo se dobiti, le par men, mi takoj letimo dol, ne, v Krško, v Kostanjek, tako da že zdaj za kulturni praznik nas že vabi, da bomo spet prišli, ne, tako da ostajamo res v stikih, ampak te stiki se širijo, ne, tako da hodijo na te stike, tudi prijatelji, ki so bili na prejšnjih pohodih, tako da ja, nek poseben način druženje je to, no. Neprecenljivo. Ja, neprecenljivo, ja. Pa že načrtujete kakšen novi pohod? Ja, zdaj trenutno sicer ne glih, no, jaz si moram sanirati kolena, me zelo matra trenutno. Ja, drugač imamo neki plan, da bi šli še skup, ne, ker vidimo, da ne zdržimo drug brez drugega, da bo treba še kam jeti. Ne vem, so te krajše poti tudi, ne, čez Pohorje smo šli skupaj, recimo, pa te enodnevni pohodi, ne, to itak, ne, ampak ja, verjetno, do drugega leta se bo sigurno kaj najdla kakšna ideja, da se bomo nekam spravili. No, v tem času boste pa tudi kaj brali, ker vem, da je knjige pa res imate radi, kaj trenutno berete? Trenutno berem pa zadnjo knjigo Draga Jančarja. Berem ponovat po ne dve, tri knjige, no, pak tole imam dale že nekaj časa odprto, ker dale imam mal gneče in v službi in vse, ne, tako da veliko berem slovenske avtore, zelo rada imam slovenske avtore, tako da tu je isto, ne, veliko, no, jaz tudi sem med tistimi, ki knjige kupujemo, tako da doma nimaš kam stopiti, ne, tukaj knjige. Beremo tudi vsi v družini, tudi otroci in zdaj že vnukinje, tako da smo hudi, tak knjigožeri pravno. Pravilno. No, bi zdaj na koncu mogoče še pozdravili vaše pohodnike, če slučajno gledajo našo oddajo? Oh, verjetno bojo prišli do tega posnetka, ja. Ja, pozdravljam vse. Se veselim naslednjega srečanja, se jim zahvaljujem za to dragoceno druženje, ki nam je res dalo vsem res velik te človeške topline, te povezanosti, ki jo manjka. Ne? Se pravi, ko vidiš, da ne rabiš nič drugega, ko res sam prijazno besedo, prijazno druženje, ne? Tako da res sem hvaležna za to, vsakemu posebej, da se je tako razdal, da nas, da je povezovalni člen v tej naši verigi prijateljstva. Upam, da bo to vse držalo še naprej. Upam, da tudi koga drugega spodbudil, da bo hodil, da bo spoznaval Slovenijo, ne? Prav, ni treba je tudi tujino, ne? Tudi tukaj pri nas jaz grem, zelo rada grem ven, sem
rada potujem, ampak tukaj doma so tudi tukaj lepe poti, tudi ogromno lahko tukaj vidiš, kar stopimo čez domač prak, ne, imamo res veliko za videti, pa veliko za doživeti. Če pa imaš možnost imeti še to doživeti, če to človeške stike, pa to res, res vrhunec. No. Tako da mislim, da bi vsak lahko najde tukaj neko res nekaj lepega, no, tudi v teh poteh, v tej hoji, ki je pocen, ko te praktično samo obuješ gojz, da res stopi čez prak, nastane kaj veliko, ne, ni treba imeti veliko denarja za to, ampak ti pa da zelo veliko. No. Najlepša hvala za gostovanje v naši oddaji. Ja, vam tudi hvala za povabilo. Feri Lainšček je napisal pesem Ne bodi kot drugi. Vsekakor tudi naša gostja ni kot drugi. Nasvidenje. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.